Slovenijo so zajele hude poplave. In kot vedno v takih situacijah, krizne razmere prinesejo najboljše iz ljudi. Res, ko smo videli, kaj se po državi dogaja, smo vsi rekli, ej, nekaj bi rad naredil, da pomagam. In seveda, v teh okoliščinah ni bilo bolj požrtvovalnih ljudi, ki bi bolj nesebično priskočili ostalim na pomoč od največjih herojev našega časa. Instagram influencerk. Razumem, da v situaciji, v kateri se je znašla Slovenija zdaj s toliko dežja, s poplavami, celo smrtnimi žrtvami, se mogoče to zdi totalno nepomembno, ampak ponujam vam 10% popusta pri Mojkini kozmetiki. Vsaj ena pozitivna novica danes. Mogoče ste imeli več 10.000 evrov škode na bajti in ste mogli bežati od doma in kdo, ki ga poznate, ni preživel, ampak zdaj imate 10% popusta na Mojkino kozmetiko. In vi ste mislili, da se ta dan več ne more obrniti na dobro. Pač vsi vemo, kaj je prva stvar, ki priplava na vrh pri poplavi. Sočutje. Ampak na žalost niso bila vsa čustva tako pozitivna. Nekateri so bili tudi jezni na vreme in se spraševali, če je sploh naravno. Njihov odgovor? Ne. Ne, večina folka po Sloveniji pravi, da je vreme bilo umetno narejeno. Prej ni bilo vremena, pol so ga umetno naredili in zdaj je. In kdo bi jim lahko oporekal? Mislim, znaki so precej jasni. Evo, sploh ne skrivajo več. Trenutno nad Slovenijo umetno ustvarjanje frekvence. Glejte koncentriran krog na Arso radar padavin. Narod, zbuditi se bo treba. Delite, da vidi vsa Slovenija. Ne pač, jaz res ne štekam več, kako ta folk sploh preživi do odraslosti in se ne prej vsi zadušijo s kinder jajčki. Te geni so na radarski sliki videli kroge okoli unega malega kriška, ki je drugače radar. In njihova razlaga ni bila, da je to kakšen šum pri skeniranju. Ne, ne, čarajo nam dež. S harpom so nam naredili, da imamo dež in na Arso zdaj vse to prikrivajo. Iz nekega razloga jim sicer ne pade na pamet, da če že prikrivajo stvari, mogoče ne bi bilo najboljše objaviti dokazov, ampak pač so malo šlampasti. Okej, kaj lahko prosim nehamo izdajati vse detajle naše tajne zarote proti človeštvu? In kdo je spet uporabljal harp za risat kurce na radarsko sliko? Dejmo folk dovolj zajebancije, prebujeni posamezniki so nam za petami. In še vedno nekateri pravijo, da je to naravno. Jaz sem na svetu pol stoletja, pa tega še nisem videla. Mogoče sem res doma v Vukojebini, ampak ne. Če kdo trdi drugače, pa dopuščam njegovo mnenje. Strinjam pa se z njim pač ne. Ker ne. Ker ne. Tega nikoli v svojem življenju nisem videla. Fucking ne. Ja, še nikoli prej v življenju ni videla redkega vremenskega pojava, zato je očitno umeten. Drugače, jaz sem zadnjič pred bajto videl mladiča kukavice. Nikoli prej nisem tega videl v celem življenju, tako da zgleda so kukavice umetne. Oziroma, ne samo kukavice, vsi ptiči. Priznajte, harp, to so vse vaši roboti. Zato posedajo na žicah, ker si polnijo baterije. Grozljivo velike krogle toče, polne strupov včeraj v Italiji. Nesli v laboratorij. Analiza pokazala, da je v resnici sestavljena iz aluminija, barija in stroncija. Za zdravje zelo nevarnih elementov, kjer bi morala biti samo voda in nič drugega. Neizpodbiten dokaz, da to ni naraven led. Točo so neznano kdo nesli v neznano kateri laboratorij in v njej izmerili neznano kakšne količine snovi. Če pa to ni neizpodbiten dokaz, pol pa ga še nisem videl v lajfu. Drugače sem čisto za biti siguren to objavo odnesel še v moj laboratorij in izkaže se, da je narejena iz 100-odstotnega budaliuma. Ampak prebujeni ljudje ne verjamejo samo, da je vreme umetno narejeno, ampak tudi, da so prizori iz poplav zrežirani. Jaz nikjer še nisem videla, da človek dobesedno čaka, da ga poplavi, da mu poplavi celo garažo, prejen on začne letati in klicati na pomoč. Ne? To, kar ste videli, te slike,
iz tega vrteca, ne? Zdaj, ali je bilo to čisto načrtno naredo, da se bodo spet lahko spromovirali od gasilcev do politikov, do vsi tiste težki junaki, ne, ki že 33 let v Republiki Sloveniji kaj delajo? Povejte vi meni, kaj ti ljudje 33 let že delajo? Kaj delajo gasilci? Res, kaj bi lahko delali gasilci? Nič ne pride na pamet. Drugače, njena teorija tle je res nora, kaj ni. Folk je znesel svoje otroke not v en vrtec in počakal, da jih zalije voda, samo zato, da lahko gasilci izpadejo kul na slikah, ko jih vlečejo ven. Ker sredi poplave je treba delati še dodatne foto opportunitije za gasilce, ker očitno so oni pravi vladari Slovenije. Poplave imamo samo zato, da se jih lahko promovira. Lani na Krasu sploh niso imeli vode v rezervarjih, ampak piva, da ga pol malo zažurajo. Atomic Harmonic so pro-gasilska propaganda. Meni ne govoriti, da so to neki narodni heroji, junaki in ne vem kaj še vse, ker zanimivo, da gasilce, sploh prostovoljne, če se zdaj že oglašate vsi po vrste, zakaj pol vi, ko vas kdo pokliče po telefonu, če si lahko počisti določene gozdove ali pa če negi podare drevo, zakaj mu ne dovolite, da si pospravi to drevo? Zakaj puščate in jemljate iz gozdov samo tisto, kaj vam odgovarja, se pravi hlode? Kaj? Zakaj bi kar poklical gasilce, če lahko žagaš v gozdu? Kaj imajo oni tle veze? Ta ženska sploh razume, o čemu govori. Ker na koncu ne boste uganili, kaj ona okliče za glavnega krivca za vse te poplave. COVID cepivo. Vi se vi zavedate, da so oni v 3 letih pobile preko 7000 ljudi, koliko pa so jih cepive? In vi danes hočete mene zapirati, ker vam jaz rečem, vidite ljudje, če bi 3 leta nazaj ne se smejali, pa bi takrat naredili vse, da bi preprečili, da oni lahko morijo. Danes tudi do tega naj prišlo. Danes tudi do teh vaših poplav naj prišlo, pa vas naj bi zalivalo, tako kako vas zaliva. Cepli so folk in zdaj je dež. Kaj? To mi je neverjetno, ko ta folk vleče neke bizarne povezave iz ne vem kje in zdrave ne čutijo niti malo potrebe potem, da bi jih vsej malo razložili. Če vidiš, da se dogaja nekaj slabega, preprosto vzameš nekaj, kar ti že prej takoj tako ni bilo všeč in obesiš krivdo na to. Rešeno. In mislim, da je tudi po tem principu en del Slovenije našel glavnega krivca za poplave pri nas. Glavni um, ki vse te poplave načrtoval in povzročil. Ne, ni bil Bill Gates, lepo prosim, on je softič proti tej osebi. To je nekdo dosti bolj politično povezan, premišljen in zlonamiren. Za poplave v Sloveniji je kriva Nika Kovač. Za vso to nepotrebno škodo po neurjih se je potrebno zahvaliti gospe Nike Kovač in politični propagandi Inštituta 8. Marec, ki je ideološko... Prav zaradi nje so tako ogromna poplave razmerja po Sloveniji. S tem, ko je organizirala referendum o vodah, je praktično uvedla... Izjava dneva, ko pridejo poplave v deželo, Nika Kovač izgine iz medijev. Pač kar lastnoročno je povzročila poplave po celi Sloveniji. Zgleda, da folk še kar zaupa temu pregovoru, da ko se babe zbirajo, bodoš. Dejmo no, ajde, ne more ta ženska biti kriva vsega. Kriva za politično razdvajanje, kriva za transfroce in zdaj še kar kriva za vreme. Se ne more kar ona poskrbeti, da bo vreme zdaj naenkrat lepo. Mislim, ni bavdek. Kako lepo je vreme. To je samo pri bavdku. In ja, okej, razumem, da je ona takrat bila najbolj glasna za referendum o temu, da se prepove vodo v Sloveniji ali kaj je že bil, ampak okej, ajde. Realno, verjetno vsi razumemo, da tudi če bi referendum šel v drugo smer, to verjetno ne bi moglo neki ful pomagati pri takem nalivu. Ne morete zdaj Bogo Niko obtožiti za čisto vsako stvar, ki se zgodi, samo ker vam ni všeč in zgleda malo hecno na slikah. Ampak, da me ne bo kdo obtožil, da sem se naskrito pridružil Inštitutu 8. Marec, lahko še vedno se malo pohecamo tudi iz njenega odgovora na obtožbe. Agramno mi pišete in sprašujete, zakaj tokrat molčim in ne odgovarjam na laži in očitke lažnih profilov in avtoritarnih poslancev, ki trdijo, da sem osebno odgovorna za poplave.
Molčim in ne odgovarjam, ker se mi zdijo to vrstni napadi in laži sprevrženi. Sprevrženi do vseh žrtev poplav, sprevrženi do ljudi v stiski. Žrtev to vrstnih zapisov nisem jaz, ampak ljudje, ki so v poplavah izgubili vse. Ja, oni so največje žrtve teh zapisov, ja. Nekdo, ki je gledal, kako mu voda odnaša bajto, je sigurno zdraven molu, joj, samo ne obesit krivde na Niko. Slovenija trenutno ne potrebuje še enega besednega spopada. Slovenija trenutno ne potrebuje razdvojenosti. Slovenija trenutno potrebuje konkretno pomoč. Dejanje solidarnosti. Ocenila sem, da bom za skupnost v tem trenutku storila največ, če bom ogabne pritlehnosti v tem trenutku ignorirala. Pol, zakaj to pišeš? Z inštitutom 8. marec smo se že včeraj vrnili iz dopusta. Zakaj? Brez zamere, ampak kaj bo par filofaks žensk z dvemi levimi rokami v tem trenutku pomagalo? Kaj, boste protestirale, da so poplave seksistične? V prihodnjih dneh bomo storili vse, da bomo pomagali ljudem in skušali dodati majhen košček v to ogromno sestavljenko solidarnosti, ki se je v zadnjih dneh spletla. Ok, ampak iskreno bi SMS na 1919 lahko poslale tudi z Dalmacije. Ampak brez skrbi, ker čeprav Nika verjetno v trenutni situaciji ne bo mogla lih ful pomagati, imamo pa na srečo v Sloveniji tudi prave heroje. Ljudi, ki se s poplavami res popadajo in se trudijo, da bi škodo omejili in jo v prihodnje tudi preprečili. Govorim seveda o genijih, ki kuhajo kis. Če kdo ne ve, dejansko obstaja folk, ki verjame, da pomaga kuhati kis proti točam in nalivom in takim stvarem in... Ja, smo videli, ja. Zdaj, eni bojo rekli, da ni prav se delati norca iz takega folka. Vsi, ki se ob trenutnem dogajanju v Sloveniji delate norca iz kisa, chemtrailov, harpov itd. Namesto, da bi držali gobce in šli fizično pomagati ljudem, prosim, da se v sekundi odprijateljite od mene. Pismo, kaj se osebki greste? Ajde, iš. A ja, ne rabite mi sporočati od prijateljevanja. Ampak jaz si ne morem pomagati, ker je preprosto preveč smešno. Evo naš orgonski top, postavljen, aktiviran. Kaj je orgonski top? Je odganjalec toče in skrbi za ustvarjanje dobre energije. In kako deluje? Ne! Nikakor ne deluje. Je neka glupost, ki se jo folk postavlja pred bajte, ker ima več denarja kot zdrave pameti. Čist spodi so opilki železovi. Kamni z lukno, iz morja, ko sem jih nabirala, cel kup takih lepih kamnov, cela plast. Pa so bile še kamene strele, prah od kamene strele, potem so simboli, razne spirale, potem je noter bakrena roža življenja, potem so noter aqua aure, vilinski kamni, to se nič ne vidi. Vmes sem dajala noter tudi kadilo, beli žajbel, lističe suhe. Samo vzameš vse čudaškosti, v katere verjameš in jih daš not, ena bo že delovala. Kristali, horoskop, palčki, nekaj bo že primlo. To je kot da bi delal torto iz vsega, kar imaš v hladilniku. In potem en sloj bi bil biskvit, en sloj krema, en sloj čevapčiči. Tlele je en kijanit, za vsak kamen sem povedala. Sem povedala kamnu, kaj more delati, je vse je očiščeno, informirano. Kamni so informirani, kaj morajo delati. Ti odganjaš točo, ti zbiraš energijo, ti si roza. Zato, da so tudi tele cevi, tele palce visoke, da računam, da bo delalo 5 do 6 kilometrov, a ne? Če vas zanima, po kakšni formuli se to izračuna, je dolžina palce na kvadrat pomnožena z močjo domišljije. Tako da tale je tle, rihtamo dol, občina dol bo imela, bo zrihtana, da bo problemov. Niti enega. Jutr grem rihtati pa kamnik. Še dobro. Lepo je. Drago pa kupas. Da je drago, se kar strinjam. Da je lepo, bi se dalo debatirati. Ampak okej, ker taki sosedi ti samo postavljajo neka čudesa okoli bajte. Pol imaš še take sosede. Jaz sem zakurila vlažne smolaste smrekove veje in olje odpadno, kar v štedilniku.
se kadila cela vas. Ampak ni bilo neurja in zdaj imamo sonce. Zato so prepovedali kurit mokre drva, ker jim dim zjebe vso kemijo. Haha, štedilnike imamo, vlažnih drv tudi dost. Si misliš, da imaš takega debila za soseda? Da si na balkonu in gledaš vodo, ko narašča proti tvoji hiši in te vse skrbi, kaj bo in zdraven si še... Kaj the fuck je ta vonj? Kaj je s temi ljudmi narobe? Dejmo ljudje, če imate možnost, pomagajte tistim, ki so jih poplave prizadele, ampak če ne drugo, ne še dodatno slabše situacije, da morajo še avgusta vohat vaša jebena mokra drva. In to je to za danes. Srčno upam, da je ta hujše že mimo in da ste jo vsi čim boljše odnesli. Ampak če ne drugo, pa lahko dobite ta ubi stol spod... Keca. Hajde, folk, čau. Vreme. Proče ti me, zadili me.